In sva šla enkrat z enim prijateljem v Minhen švercat, ampak na najstarejši ne, način golfije po narejanju dokumentov, valjda. Ne. In mi dva res greva, prideva nazaj z polnim prtlažnikom robe, tist računalnik zadej, in jaz z ponarejenim papirem, ponarejeno serijsko, tam lepo nonšalantno dam cariniku na ljubelju. Nekateri so zelo dobrohotno stran pogledali, ne, pa so rekli, je že v redu, je že v redu, to je za otroke. Ne. Nekateri so pa rekli, to se pa ne sme in zato vas bomo kaznovali. Ne. In prva stvar, ki jo carinik naredi, vzame papir in ga začne gledati proti luči. Prva stvar, ej, mene je že zmrazil, ne, aha, čak ima tle pa nekaj čudnega, dejta vidva ta računalnik nest noter. Zato, ker je bilo takrat v bistvu prepovedano, uvažati računalnike, sploh ni obstajala možnost, kje da bi jih šel v trgovino pa ga kupil, so raje bilo treba to iti v tujino, z devizami jih najprej dobiti, prinesti to in potem računalnik nekako pretihotapiti. To mi je mama rekla, da ga je ena prijateljica iz Nemčije spravila do Malija, ki je bila neka prijazna trgovka in posta ga šla ona dva z očetom iskati. Pa v tisle pralni prašek ste ga dala, ne, ki je bil dost mehan. Pa prašek pač normalno čez, pa ste ga lepo pripeljala, ne? Fuck, kaj zdaj to? In potem jaz vidim, da ste ona dva nekam šla na neki, z nekom drugim se pogovarjata in jaz se opogumam, grem noter, odprem vrata, rečem dober večer, grem še čez ena vrata do tiste pisarne, kjer so bili dokumenti, stopam do mize, poberem njegov pasvord, tist inkriminiran, ponarjen dokument, vzamem in grem mirno ven, čist trd, stopam, tam me že čaka prijatelj, jaz mu dam pasvord, na, pet šibe v Ljubljano, spizdi. Jaz bom pa še tle počakal, da vidim, če se da v računalnik še rešiti. Jaz sem to našel preko glasa in na žicu starše, da so mi kupili spektrum, pač preko glasa od nekoga, ki je to seveda švercal čez mejo. 450 marke koštalo to. Velika reč. Sego, kaj pa če me kdo praša, kje sem ga dobil? Reč, da ga najdu na cesti. Mi smo vsi našli takrat računalnike na cesti, ne? Jaz vas pogumen, potrkam, rečem, oprostite, me ste še dolgo zadržvali, kaj je zdaj s tem, ne? Prav, kje so dokumenti? Prav, jaz nič ne vem. Kje je on tvoj prijatel? Kjer prijatel? To sem jaz tega vštopal, pravim. Ne poznam ga, ne? On je že šel naprej. Koga? Me hito preiščeta, ono, slečeta do nas ga, skor, vzameta ven denarnico in mi v denarnici najdeta en star dokument, preklet, pa prav vice, da sem tam črtal serijsko in reče, aha, serijski, aha, ti si to že počel, to je mafija, organiziran kriminal, fucking shit. In skočita ven na parkirišče iskati zdaj unega mojega prijatelja, če je slučajno še tam. Grem nazaj spet v pisarno, vzamem še tist dokument, svoj pasport, zbežim ven čez vrata in se fuknem v grmovje iz Ljubelja in šopam dol, ki je proti tržiču jevenemu. In pa sem začel biljač pilati in sem za 7 let pustil računalništvo, dokler ni prišel internet. Ja, situacija v državi v bistvu je bila zelo, zelo hecna. Ne? Na eni strani se je Jugoslavia skozi otepala z neko ekonomsko krizo, z neko hiperinflacijo, ker je bilo treba kontrolirati uvoz, ne? So prepovedovali vse mogoče stvari, ne? Od uvoza tuje literature, ker ni bilo treba, da je bila sporna, tudi strokovne, do tega, da je bil recimo uvoz hišnih računalnikov prepovedan,
uvoz recimo večjih računalnikov, ne, recimo kad so bili kakšni PDP ali pa kaj tazga od Digitala, ki jih je uvažala pa Delta in potem preprodajala naprej na Kitajsko, to pa ni bilo več prepovedano. Zdaj stroj je bil mehen, to je taka le škatljica, ne, ga ni bilo nič težko. Težko spraviti za hlače, recimo zadi, če si šel na avion ali pa kaj takega. Imel je pa precej velik napajalnik. No in spektroma sem dubil, napajalnik pa tudi po pošti z deklarirano vrednostjo 5 nemških mark. No, na carini seveda niso bili budale, in so tisto embalažo od napajalnika odprli, napajalnik vzeli ven, potem so ga pa z 2 metrov spustili na beton ali so ga v zid vrgli, ne vem, neki so delali z njim, v glavnem ohišje od napajalnika je bilo v franžah, napajalnik je pa solid iron in je zdržal, tako da je napajalnik delal še naprej, malo sem ga prelepil in je šla zgodba naprej. Takrat se je tudi ta, bom rekel, v Sloveniji začela neka zgodba, ki je bazirala na uspehih Iskre Delte, kako bomo mi tukaj država, Silicijska dolina, kako bomo mi softver izvažali v Jugoslaviji, takrat po celom svetu. Začel se je v okviru mladine, z SMS-ja se je začela neka kampanja o osveščanju prebivalstva, o informatiki, ne vem kaj še vse. V resnici te ljudje niso kaj dosti drugega vedeli, kot to, da je treba nekaj programirati. In pa sem malo da ne hotel osnovne šole upelati predmet programiranja. V šoli ja, imamo računalnike, smo dobili lani, to da uporabljamo in še ne. Takrat je družbeno razpoloženje bilo zelo ugodno. Jaz moram reči, da je celo Zveza komunistov, ki marsikaj pripisujejo, ampak recimo Ljubljanska zveza komunistov je imela tudi v tistem času oktobra 84 prav tematsko konferenco posvečeno računalniška nepismenost in družbeni razvoj. Imeli smo službeno katerco in potem smo se šli, danes bi rekli temu, road show. Takrat smo rekli od šole do šole računalnik v sliherno slovensko vas in smo delali take mini sejme po vsaki šoli. S tem šolskim letom je na slovenske osemletke množično prodrlo računalništvo. Poprečno premore že vsaka centralna osemletka po 2 računalniška kompleta. Pri tem opremljanju pa prednjači severovzhodna Slovenija. A kljub velikemu navdušenju, kljub preobilici prijav za računalniško izobraževanje učiteljev, je uporaba računalnikov izven krožkov še vedno redkost. In sem se nekako kot mulc pridružil ŠKD-ju forum, ki je nabavil kakšen ducat spektrumov, televizorje, kasetnike, postavil učilnico na vrhu Kersnikove 4 in jaz sem bil en tak operater tam, pomagal sem, ko so se ti klase izvajali, postaviti tiste računalnike ljudem malo pomagal, skratka, ne? In potem preživane lepe počitnice na Hvaru, povezane s spektrumom. Preprosto smo napakirali tiste televizorje in tiste spektrume, čist partizansko, na vlak do reke. Tam smo jih, ne vem, z nekim taksijem spravili, prav čuden je bilo, v pristanišče. Potem smo se izkrcali v mestu Hvar, neposredno, ne, s tiste Liburnije. In potem začeli iskati poslovne partnerje po mestu, našli nek hotel, ki nas je sprejel, da smo se tam namestili, postavili računalnike in začeli v bistvu prodajati uro uporabe računalnika. Ljudje so večinoma igrali kakšnega Manic Minerja, kakšni šah. Del iz kupička smo dali tistemu hotelu, ne vem, so to kelneri sami v žep uspravili ali kako je to bilo. Ne. Del iz kupička sem dobil seveda tudi jaz kot neko žepnico, predvsem sem imel pa lepe počitnice. Pri nas je začelo z računalništvom že pred časom, ko smo uspeli kupiti ta računalnik. Najprej je prišel računalnik prav sinu, ki se tudi poklicno bo nekoč ukvarjal z računalništvom in se izobražuje v tej smeri. Žena je pa tudi hitro našla svoj način, da je pristavila svoj lonček. To je iz leta 85. Kompleksen projekt za računalnike Spektrum. Najprej kaseta z programsko opremo in knjiga z recepti. To je bil skupni projekt takrat Radija Študent
in centralnega zavoda za napredek gospodinstva, ki pravzaprav še danes ne vem prav dobro, kaj je bila njegova funkcija ali njihovo poslanstvo, ampak po mojem so se ukvarjali s tem, koliko mora delovni šlo, ki je polento na tedne ali pa kaj tazga. Ne. Namreč program je omogočal vodenje zaloge, recimo shrambe hladilnika in potem si lahko vsakem trenutku pogledal, kaj v hladilniku imaš, ne, oziroma kaj iz teh surovin, ki jih imaš na voljo, lahko skuhaš. Ne. Seveda je tak mikroračunalnik, ko je prišel v hišo, ne, spremenil družinsko življenje. Paste, ne, tle zdaj ni bilo potem abo film ali bo fuzbal tekma, ne, ker je prišel tretji gost k hišnemu televizorju, to je bil Spektrum. Ne. Ti si potreboval televizor in kasetnih. Kaj je torej hišni računalnik? Hišni računalnik je majhen računalnik, namenjen za hišno, hobi, osebno in šolsko uporabo. V svetu je znan pod imeni home, hobby, personal computer. Osnovna značilnost je, da je zgrajen na osnovi 8 ali 16 bitnega mikroprocesorja, ima spominsko kapaciteto do 64 tisoč zlogov ali K-bitov, komunicira v jeziku Basic, za prikaz uporablja standarden televizijski sprejemnik in kot zunanji spominski medij navaden audio kasetofon. To je osnovna konfiguracija računalnika, ki že omogoča uporabo. Tiste zgodne mašine, ne, Sinclairi, Spektrumi pa Commodori, so vsem nam, ki smo se takrat srečali z računalniki, dali neko osnovno razumevanje, kako ta stvar sploh deluje. Ne. Danes je v bistvu en kompjuter magična zadeva, ne, nek softver naložiš in se on spremeni, se ekran spremeni nekaj drugega. Ne. Mi smo pa takrat razumeli lik zaradi tega. Ne. Razumel sem, kaj pomeni programski jezik, basic, ne, kako računalnik ni nič drugega kot nek stroj, ki uboga neke tvoje, sicer zelo detaljne ukaze. Ne. To neko splošno razumevanje, kaj to sploh je in kako se ta mašina povezuje z drugimi elementi digitalne revolucije, ne. To razumevanje so nam te zgodne mašine dale. Jaz sem zelo zgodaj sanjal, da bom si na Spektrumu uredil svojo knjižnico, predvsem ne, LP-ev, kjeri komadi pa, ne, pa da bom imel vse vštevilčene, ki sem jih imel že 200. Ne. In sem vso to zbirko plošč in knjig prepisal si v Spektruma, češ da bom lažje najdu. Jebem, tako je bil to bogi softver. Če si pa hotel seveda poiskati, pa veš, kakva operacija je to bila. Si mogel priklopiti Spektruma na štrom, si mogel dati kaseto s programom gor, jo naloadati najprej, kar je trajal par minut, ne, pognati ta itak počasni program. Ne. In potem, da bom jaz zdaj tam pogledal, aha, kje pa so Allman Brothers Band, aha, tale komand, ki zanima. Veš da, mislim, to je bila utopija, ampak jaz sem to naredil. Čeprav je bilo jasno, lažje je tamle pa pobrskati po polici, halo, jasno, normalen. Se točno sem vedel, kje so vse moje plate. Računalnik, ki si ga dobil, ni znal tako rekoč nič. Če si želel, da bi ta računalnik nekaj počel, si moral naložiti program. Zelo razširjeno je bilo takrat to, da so računalniške revije objavljale programe, da se je dalo kupiti knjige, kjer so bili programi napisani. Te programe si potem noter utipkal in ta program je nekaj počel. Mene je od vsega začetka seveda zanimalo ne računalnik uporabljati, ampak imeti kontrolo nad računalnikom. Tisti je bil en tak zelo lep občutek, če si računalniku nekaj naročil, če si nekaj sprogramiral, potem je računalnik naredil to, kar si želel. Kaj se je dalo početi, kaj si dejansko počel, sta dve različne stvari. Ne? Spektrum se je dalo veliko početi, lahko si digitaliziral govor, lahko si risal v Melbourne Drawju, lahko si skladal glasbo v VM The Music Box. Lahko si programiral v Basicu ali tudi v Assemblerju, se pravi v zbirnem jeziku, kar je bilo vse čisto v redu, ne? Samo večina tega ni počela, večina se je kar lepo igrala s Spektrumom.
Seveda smo se igrali igrce na začetku, je bilo to, mi smo bili srednja šola. Ne? Računalniki takrat, saj te osebni računalniki niso bili še, ni bila percepcija, da je to nekaj, s čemer bi se delali kaj bolj resnega, kaj služili. Prva motivacija so bile igrce. Igrca, za katero sem se pa res navdušil, je bila pa Etiketek. Tisto mi je bilo pa božansko, krasna grafika. Lepo se je dalo upravljati tisto figurco, ki sem strastno igral. In to je edina igrica, ki sem jo v življenju obrnil, prišel do konca. Najbolj sta mi bili pa všeč school days pa back to school, to moram reči, ker si učitelje boksu in jaz pa nisem maru šole, ne učiteljev in to mi je bilo pa res. Sem si pa lahko sprostil frustracije. Moji najljubši spektrumi igri sta bili Starquake pa Cybernoid. To sta bili raziskovalni igri, ki sta imeli uganke, streljanje, podarili ste spretnost. Niste bili čist preprosti, hkrati pa niste bili najbolj komplicirani, tako kot recimo, ali pa počasni, tako kot tekstovne avanture. Igre so prihajale po vsem neznanih kanalih. Za original sploh nisem slišal, dokler nisem imel spektruma približno 2 leti. Cimer ali pa prijatelj ali pa kdorkoli že ti je posnel na svojo kaseto ali presnel z kasete, ki je bila že pred 10 let presneta, dal si v mamin kasetofon, priključil na računalnik in začel nalagati igre. Softver je bil včasih zakodiran zvočno, kot faks, ne, ki se digitalni signal prenaša po čist navadnem analognem zvočnem kablu. Ne. Piska. Ne. To si danes človek sploh ne predstavlja. Ne. Ti si mogel dati kaseto noter in si dejansko mogel čakati 5 minut, da se je program naložil. Če je bila mehna napakca v kaseti, ena minimalna, ne, je na koncu črn zaslon, pak, pa je ven vrgal, pa jo na novo. Ne. Tako da včasih smo nalagali kakšne slabe kasete, tudi po 20-krat, da smo enkrat not naložili. Ne. Kasete so nas vedno spravljale v živce, ne, zato ker je zelo odvisno od kasetofona, kako ima naštelano glavo. Z tistim šrauf cigarem je bilo treba glavo štelati. Mater tale kaseta. Džojstik za igrce. Brez tega džojstika si ne predstavljam, kako bi igral. Ne. In to je bil ta najboljši džojstik. Tega si lahko. To sem se toliko zverziril v igranju, da se ne da povedati. Ne. Svete vojne med Commodore in Spectrumom se temeljile predvsem na tem, da si lahko imel zaradi ekonomske realnosti samo eno mašino. In ker je bila ta mašina tvoja, te je poosebljala dobesedno. In si se zelo identificiral z njo. In to je šlo tako daleč, da ljudje, ki so imeli Commodore ali obratno, niso mogli biti nenadoma v tvojem krogu prijateljev, čeprav so bili povsem v redu. Čist preprosto, ne, zid obstaja, enostavno ta softver ne gre na to drugo mašino in je obstajal popoln zid, ne, čist ne vem, jaz se niti družili nismo med sabo, ne, kdor je bil pri Spectrumu, kdor je bil na Spectrumu, smo se družili med sabo, kdor je bil na Commodoreju, se nismo, ker nismo si imeli pravzaprav kaj, ne, pogovarjati niti, nismo si imeli softverja za zamenjati, ne, no, vse so bili facefante, vse priznam, ampak, lej, mi, spektrumaši, smo jih zmeri malo bolj nadol gledali, ne, kar je čist normalno. Commodore 64 je bil res resna tipkovnica, lep stroj. V časopisu Moj Mikro so mu rekli slonokoščeni lepotec zaradi barve. Čip v Commodore 64 je bil Motorola 6502 s 5 8-bitnimi registri pa 16-bitnim števcem. Čip v Spectrumu je bil pa Zilog Z80. Spectrum pa, kukar je bil na oko zanikran, je bil tak, da si v bistvu lahko, če si bil malo spreten, naredil karkoli. Država je bila samo v tem, da je bilo Commodoreja teže prešvercati, večji je bil, dražji je bil, razen, bom rekel, morda čist teh prestižnih razlogov, da je imel boljši keyboard, boljša tipkovnica, ne, pa ni bil pravzaprav tako zelo boljši, ne, tako po performansah, da bi ljudje mogli dajati več žarja. Spectrum je bil bolj računalnik z dušo, se mi zdi. Ne. Je bil, mogoče je imel slabšo grafiko pa zvok, ampak igrce so bile, igralnost je bila boljša. Ne. Tako da Commodorejancem smo v bistvu smo jih tako kar malo dol dajali, tis pa Commodorejc pa tako. Ne.
Potem sem pa seveda spoznal kakšne komodorevce, ki so bili tako malo vzvišeni. Ne? Tako prav po koncu so se nosili, čež da tisti je pa malo bolj resen računalnik, predvsem zato, ker ima boljšo škatlo in boljšo tipkovnico. Te ratirke od spektruma so bile ono. Radio Študent je uvrstil v svoj spored zanimiv programski blok. Gre za to namreč, da na svojih valovih emitirajo 2-4 dnevno računalniški program. Torej, kakšen program maja? Bilo je to v nekom selu na brdovitom Balkanu. Radio Študent. Software redakcija. Predstavljam. Kar naenkrat se je pojavila neka koncentracija ljudi na radiju, v glavnem so bili to študente fakultete za elektrotehniko, ki smo delali na radiju. Potem jasno na radiju bilo vedno en kup inovativnih, predvsem družboslovcev, ne. Pa vsi skupaj smo bili blazno kritični do družbe, ne, in smo se zelo hitro najdeli, da je treba pač nekaj narediti. Ne. To je kar redka pobuda, da nekdo v Jugoslaviji oddaja na svojih valovih tak računalniški program. Kakšni razlogi so vas vodili, da ste se za to odločili? Ja, tako je. Ne. V tej državi se ogromno začelo govoriti o tem računalništvu. Če že to pismenost 21. stoletja, nihče pa ni naredil do takrat nič. Mi, mladi, kaj sploh hočemo? Nočemo tega, da bi, rečemo, iz državnega budžeta šlo kaj denarja v to smer. Mi hočemo samo to, da nam pustijo, da legalno uvozimo ali pa da dobimo prek konsignacije te računalnike noter. Ne? Ker brez računalnikov s papirjem in svinčnikom se računalništva ne da učiti. Ne? Enkrat so pa povedali, ne, da takrat in takrat bo pa kleti študentskega naselja v Radio Študent sestanek vseh, ki jih to zanima. No in takrat smo pravzaprav prvič prišli skupaj iz teh različnih krogov uporabnikov spektrumov skupaj. Kot v resnici softverska redakcija je nastala kot aplikacija vseh teh zgodb, ki smo jih počeli. Ne. Začel se je razvijati že trg, piratski trg programske opreme takrat. Ne. In ta softverska redakcija v bistvu in to emitiranje programov na radijskih valovih, to smo začeli v bistvu kot eno razbijanje trga, črnega trga programske opreme. Radio, televizija, Študent. Evo, zdaj vam pokažem Radio Študent. Upam, da ne snemajo, okej. Malo se je spremenil, ne? Ampak ja, je bil Radio Študent to, ne? V 80-ih letih je bila tukaj pisarna vodja izvedbe programa, a tukaj pa režija, studija, iz katere smo dejansko pošiljali programe za spektruma, tudi v eter, pred in po rednem vsakodnevnem radijskem programu Radio Študent, pač tukaj je bila še ena stena, na kateri je bila oglasna deska in jaz sem vsak teden pač tudi program programov, ki smo jih oddajali za spektruma, obesil sem, ker so bili nekateri redni navdušenci, ki so potem klicali tonske mojstre. Ti, kaj bomo pa danes za en softver spuščali? Izbrana muzika, izbrane glave, izbrane računalniške programe. Poznal sem Janeza Šuštršiča, ki je upravljal funkcijo urednika, softver redakcije Radio Študent, in nekega dne me je poklical ali smo se srečala in rekel, ti rabimo človeka, ki bi imel bogato zbirko programov in voljo snovati vsakodnevni ali pa vsakotedenski program tega, kar bo Radio Študent pošiljal v eter. Jonasu Žnidaršiču se ne da več. A bi ti? Sem rekel, veš, da bi, ne? Halo. To so prave frekvence za bistre Slovence. Na koncu tem leta 87-88 sem od nekdanje software redakcije Radio Študent v bistvu ostal samo jaz, ne, ki sem še pripravljal ta program, ki se je zdel vse bolj anahronističen in smo nekako se skupaj zedinili, ker je zanimanje pojelo, da nima več smisla tega piskanja oddajati v eter in smo s tem prekinili. Wow. Zgleda grozno.
Žigatom Turkom smo se odločili, da mi bomo začeli delati revijo, konc. V strganih kavbojkah, kako sem se pojavil na reviji Telex in rekel, zdaj že pokojnemu uredniku Vilku Novaku, Čipčiju, jaz sem z radija študent, tukaj imamo en koncept in mislim, da edini vi to lahko naredite. Ne? V resnici sem imel, mislim, da Čipči pisarna na Vogalu, tajništvo je bilo nekje zunaj, redakcijske mize so bile tukaj nekje. Začelo se v 7. nastropju, potem smo pa preselili redakcijo v 6. nastropje, ko je 84. Moj mikro postal samostojna revija. V Vilku Novaku smo našli pravzaprav odličnega sogovornika, ki je zadevo razumel, ki je videl tudi potencial na komercialnem področju. Mi smo se razmeroma zelo hitro zmenili, da junija štartamo z prvo številko. Prva številka posebne izdaje revije Telex na sodelovanju z Radijem Študent. Naslov posebne izdaje Moj mikro, ne? Bolj ko ne po naključju, ne? Mi smo, ko smo razmišljali o imenu revije oziroma posebne izdaje, smo v sosednem nastropju, jaz mislim, videli revijo Moj mali svet, ne? In ker nismo bili prav zelo kreativni, ampak kaj zelo pametni, smo rekli, da bo to Moj mali mikro. In ne, po nekem čudnem naključju je potem to ostala revija Moj mikro. Na prvi naslovnici imamo manekenko, to je gospodična, ki je vrpelo Žiga. Ja, na naslovnici je Andreja, sošolka iz fakultete. Predvsej začudena je videti nad računalniki na tejle sliki, ki jo je Miško Kranc posnel. Zadnjič sva se slišala po Skype in imam občutek, da še vedno kaj zelo dobro računalnikov ne zna uporabljati. Predstavljali smo nekaj, kaj se dogaja po sejmih po svetu. Predstavljali nekaj zelo novih tehnologij, recimo Macintosh takrat. Ko so začeli izhajati prve računalniške revije, ne, smo jih seveda kot deklarirani računalniški navdušenci začeli kupovati in brati. Ne. Ampak prva, ki je bila bit, nas je v bistvu razočarala. Ne. To je bil tak resen časopis, brez slik. Spektrumaš ni velik zase tam noter našel. Ne. Kasneje Moj mikro je bil mečken bolj tako popularen, mečken bolj za nas. Meni je bil najljubši članek v prvi reviji, v prvi izdaji član gospoda doktorja Huberta Požarnika. On je najbrž zauzemal za to, da human socializem ne potrebuje računalniške tehnologije in je bil absolutno zagovarjal tezo, da sodobne tehnologije peljejo svet v propast. Kdor misli, da mu bodo potem, ko bo imel doma računalnik, dostopne vse informacije, je obupno naiven. Ni treba biti poseben jasnovidec za ugotovitev, da bodo v bankah podatkov prihodnosti manjkali mnogi podatki. Drugi pa bodo tako ali drugače prikrojeni, kakor bo pač ustrezalo interesu tistih, ki bodo z njimi upravljali ali nad njimi bedeli. Poleg tega, po zaslugi moderne informacijske tehnologije, ne bodo na voljo le podatki o stvarih, ampak tudi o osebah. Spominjam se, ko smo izdali prvo številko v obeh, torej v slovenski in v srbo-hrvaški različici, so potem prišla poročila iz Beograda, Zagreba, Sarajeva o velikem prodajnem uspehu. Skratka, stvar je bila razgrabljena. V najboljših časih revije Moj mikro smo dosegali naklade preko 20.000 slovenske prodane naklade in preko 60.000 srbo-hrvaške prodane naklade. To so tudi takrat zelo, rekel, markantne številke. Ne? V enem trenutku smo v tem jugoslovanskem prostoru bili sposobni recimo skupaj z beograjskimi kolegi organizirati neko okroglo mizo, to je bilo v okviru beograjskega sejma knjige, kjer smo pravzaprav v svoj gnev, ne, lahko zlili kar predsedniku Zveznega izvršnega sveta. Ne? Takrat je bil to gospod Mikulič. Ne? In zdaj, a smo bili mi tako glasni, ali je bil on tako šibek, ali pa je pa situacija se slučajno zgodila, da so nekaj mesecev potem ukinili prepoved uvoza računalnikov. No. Ja, tukaj pred 30 leti, ne, malo na drugem mestu, sicer mečkam bolj gor, ne, se je pa marsikaj zanimivega dogajalo. Vsako soboto, zjutraj, že v 7 sem postavil
in imel tiste kasete, pa jih čez dan mogoče prodal vsakeč ene 7-8 in nisem ene sobote zamudil. Ne. Piratov nas je bilo za spektruma eno 6-7. Problem je bil, ker je bilo štantov premal, ne, teh ta dobrih, zelenjavarskih, so bili tam le gor. Kako zdaj to zrihtati? Začeli smo hoditi tam ob 5 zjutraj, ob 6, da smo dobili ta najboljšo lokacijo. Ne vem zakaj, ampak dva štanta sta bila vedno se več prodali na njih, kot na ostalih 5. Ne. Sam pa je bil problem, ker en je izvisil, prišel 5, pa je šel pa dam. Ne. In pa smo naslednjič ob 4 prišli. Ne. In pa nas spet zmanjko eden. Ne. In na koncu smo hodili ob 1 zjutraj, ne, kar so bili samo teli, ki so čistili, tle pa mi. Ne. In pa smo dali gor vsak svojo cuno, ne. Smo se vsi zbrali, unke je izvisil, je šel domov, ne. Pa smo šli pa na edini burek, ki je bil v mestu, to je tamle pa na štacionu, smo rekli, ne. Ob 6 smo šli pa nazaj postaviti kasete pa pol prodajati, ne. Običajne kasete, te za musko, so C90, se mi rekli, ne. Na vsako stran gre 45, lih ena plata. Mi do so rabila pa krajše, 45 minut, ne. Te se je pa že težko dobilo in smo našli enega dilerja v Trstu, kjer smo jih kupovali na veliko. Tako bom rekel, šla smo vsak mesec, pa smo jih za ene pol prtlažnika tako naložila noter, pa še zraven paradajz, pa makarone, pa to, da niso na carini težili. Na kasetah je bilo 95% igrc, ne. Najbolj je šla komplet simulacij letenja. Vsi so mislili, da bojo leteli s tistim. Sam če danes pogledam tisto letenje... Če je kakšen mazolja stvend prišel, sem takoj vedel, da išče kasete za spektrum, sem mu že ponudil. Ne? Pa kakšen ata prišel s kakšno hčerko, tako lušno, 17, ne, jaz sem bil tudi takrat en tok. Ne? Sem pa že žal, že takoj mogel reči komodor je pa ten čest na tam malem štantu, ker oni niso imeli to konkurence. On je prišel flegma ob 9 na takle majhen štantek, prodal trikrat več za komodorja, kot mi za spektruma, nič mu ni bilo treba obeni hoditi. Ne? Ta najboljše punce so se tam zbirale. Še ta boljše so se pa pri muski zbirale. No. Kar sem jaz počel z Maticom Krageljem, Satansoft, sva imela preprosto oglas v mojem mikru, pa v svetu kompjutera, ne, in si lahko po pošti naročil ta zadnjo kaseto. Vsak teden seveda je bilo treba imeti novo kaseto z novimi igrcami, ker tega je bilo toliko. Ej. Da ni nikoli zmanjka robe. Če se prav spomnim, so bila žiga tam že takoj na začetku proti temu, te malim oglasom, ampak so nas nekako prepričali, ne, ker je pač trg bil zaprt, ker ljudje so, ne vem, pač imeli višek, so imeli manjek, ne, in mali oglasi so bili tista borza za izmenjavo. To so bili recimo pirati iz cele Jugoslavije, ne, ki so distribuirali programsko opremo ali VHS kasete. Vsi tisti ta veliki pirati so bili pa Srbija, tam Niš pa to, to je bilo... huda scena, oni so pa tam po 300-400 kaset na teden prodali, ne. Veš, pa piratstvo, pa to, pa vprašanje morale, ali mi to zdaj kradimo, ma kaki kradimo, Robin, hudi smo mi, mi jemljamo bogatim in delimo množicam, ne. Sicer ne čist zastojn, ne. Mi smo bili drugačni pirati, mi smo bili uni, ki smo razbijali v bistvu, ne, bolj hekeri, ne, ker je šlo bolj za imič, ne za denar, ne, ker pač v nedelo si prodal, kar si prodal, pa se je to skopiralo naprej in drug teden so imeli vsi, tudi oni, ki so cenejš prodajali, ne. Mi smo ves zaslužek vedno vlagali samo v nov hardware, veš, pa Atarija sem si kupil, pa pol IBM, PC-ja, o bogatu se ni nobeden, ker je ves denar šel sam naprej v opremo, veš, pa v razvoj, ne. Tedajna Jugoslavije prva uradna izdaja. Je bila kaseta, nek pelmel programov,
ki smo jih izdali že na Radio Študent. V sodelovanju takrat Zveza organizacij za tehnično kulturo Slovenije je že začela pač promovirati to informatizacijsko opismenjevanje, ali kot so že temu rekli takrat, tako da v bistvu so pomagali to založiti finančne plati. Mi smo pa, bom rekel, po takih najprej sodelavci, kolegi softverske redakcije, potem pa se ta informacija, da bomo pa izdali nek pelmel nekega slovenskega znanja takrat ne, na kaseti in to distribuirali, tako ko se zagreje v resnici, se je to precej viralno razširilo takrat po Sloveniji. Ne. In jaz vem, da so me na Radio Študent, na to softversko redakcijo klicali, ne vem, nadebudni avtori iz Tolmina, z ne vem kje še, da bi oni prišli na vsak način v Ljubljano pokazati, kaj so oni napisali, pa če nam lahko po pošti pošljajo, ker bi oni pa radi bili zraven pri tej prvi izdaji. Mene so hecali, da bi dal svoj urejevalnik zraven, ampak ta je bil komercialen, se je dal z njim še kaj za služb, zaradi tega ga nisem hotel dati. Sva pa s kolegom Kaničem angliško-slovenski slovarček pripravila in taj pa bil zraven v sklopu teh desetih stvari na prvi kaseti od Radija Študent. Takrat je ravno prišel ta ZX-Spektr ven in mene je zelo zanimalo, kako to zgleda. In potem smo odkrili, da lahko bi pa kaj podobnega naredili, da bi naredili ene vrste socialističen video televizijski. Ne? In potem smo ta skromen programček naredili, ki je za nas bil takrat velikanski. In potem so te fantje pri Radio Študent, ki so bili večji mojstri, ne, so rekli, kaj bi se dalo narediti iz te ideje in je nastalo to, kar je na plošči kot vidi pesem. V nadaljevanju smo seveda imeli eno idejo, kako bomo mi postavili tudi v Sloveniji oziroma Jugoslavija tako resno založniško hišo. Ne. Samo želja pa trg ne, ni bila dovolj za, bom rekel, neke normalne, niti ne zasluške, ampak zapravo v resnici smo pokrivali stroške, nekaj dosti zaslužili nismo. Ne. Enostavno zaradi tega, ker so bili pirati še vedno tako močni oziroma ljudje tako iznajdljivi. Ne. Primož Jakopin z računalniškega centra univerze je za Sinclairjev Spektrum napisal več programskih paketov. Ines za urejevanje besedil, Denis za vnos podatkov. Primož, kaj zmorejo Spektrum, Ines, Denis in morda še kaj? Torej, glavni namen teh paketov je predvsem vnašanje besedila. V nasprotju z drugimi urejevalniki je bil Ines tak, da ste lahko besedilo tudi mal bolj intenzivno obdelali. Ljudje, ki so bili prej vajeni pisalnega stroja, pa so okusili možnost, da tekst, ki si ga naredil, še malo popraveš, kar tako on the fly, ne, to je bilo izredno mikavno. V Sloveniji je bilo, mislim, da okoli 4 ali 5 tisoč prodanih izvodov tega programa. Bile so seveda še črne kopije. Prodajo se pa Ines tudi na južnem trgu. Nekateri filmski režiseri v Beogradu so svoje tekste pisali za Inesom. Tudi recimo v Estoniji, v Litvi, pa tam so bili tudi ljudje, ki so ga uporabljali. Moj prijatelj in znanc Albert Sašo, ki je imel zmeri vesele s hardverom, se je spomnil, da bi za Spektrum, ki je imel precej borno gumijasto tipkovnico, naredil boljšo. Tipkovnica je nekako bila začrtana na nekih višjih standardih. Za osnovo, lahko rečem, je služila neka IBM-ova tipkovnica, ki je bila že v tistih časih visoko profesionalna. In tako smo nekako prišli do tega, ne, da smo se povezali z Inštitutom za elektroniko in vakumsko tehniko in seveda so nam dali takrat na voljo vse te tipke in kar smo rabili za izdelavo tipkovnice. Torej, prototipi so bili jasno vsi ročno izdelani do zadnjega elementa. No in pred sestankom, ki sem ga imel napovedan ga v Trstu z eno italijansko firmo, smo seveda finiširali en moj prijatelj, žena in jaz v stolpnici, v osmem nadstropju, v kuhinji smo lepili te elemente skupaj in pač pripravljali to tipkovnico. No in v tej
napeti situaciji se je zgodil, da mi je en košček plastike, ki je bil namočen v ocean okol, odletel v oko. Tist smo potem v naslednjih parih urah po noči enkrat na urgenci sanirali, ampak tak sem šel z povezanim očesom, sem šel na ta sestanek v Trst, pa kljub tej moji pojavi je bila zadeva uspešna, tako da Italijani so se odločili in odkupili ta know-how in tako naprej. No, tako da. Predstavili so še krmilno ročico Joystick, ki so jo izdelali trije študenti Ljubljanske elektrotehnične in gradbene fakultete. Menijo, da prav nič ne zastaja za tujimi izdelki. Škoda in čudno pa je, da domačih podjetjih ni zanimanja za serijsko izdelovanje te ročice. Smučarska palca, ne, sem izmeren dobro držala v rok, recimo, tako kot, ne. In to je bila tudi ena osnova, da smo rekli, a če že je to tako dobro, ne, zakaj pa ne bi tele ponucali, ne. Za idejo sem pripričal še v bistvu dva kolega in smo pač delali kot entuzijasti, ne. Stvar je bila to kvalitetno narejena, da smo imeli silno malo reklamacij. Iz ene tovarne in železnikov so prišli, pa so ga želeli kupiti. Se rekel, kaj bo to ena resna tovarna. Pa mi je inženir rekel, to mi bi radi razvijali krmilo, krmilnik za nakladalni stroj. Skratka, radi bi videli, kako imate vi to rešeno z igralno palico. Ne. Seveda so se pol poslovali, pa v njih nismo več slišali, ampak mislim, da smo malo prispevali vendarle k tehničnemu razvoju. Za modelom smo hodili, so prekali od firma in ponujali, ne, želeli smo pač, da jim prodamo pravice za proizvodno recimo tega. Joystick je bilo pač ena prvih zadev, ne, ki smo jih naredili, drugače je bilo pa to obdobje, ki je bil internet, ki so prekali v povaju. Ni ga bilo tako, kot si ga danes predstavljamo. Ne. In to je pa tole, kot so prekali, akustik. Kapler, ne? To se pravi modem za medsebojno povezovanje računalnikov za hitrost, to je tam 300 bitov na sekundo. Ne? To se pravi, če danes govorimo o hitrosti prenosa interneta, tam v megabajtih, to je bilo 300 bitov na sekundo, recimo. Ne? Daj, zadeva je izgledala pa približen takole. Ne? Vzel si v roko telefon, si je ostal v slušalko. Tako. Vklopil modem. Zavisi pač, zdaj, če si se hotel nekam priklopiti na nek recimo računski center, si ga dal originet način, sicer ali pa v answer način. Slišal se tale značilen zvok. Pač poklical številko centra in potem sta se računalnika začela pogovarjati med sabo. Drug del kabla na modema je bil tudi vključen v računalnik. Tole je eden v bistvu prvih prenosnikov, ko so jih sploh izdelali z leta 83. Leta. Bilo je pač možno, kot sem rekel, se priklopil direkt na nek računski center, ga uporabljati kot terminal. Ali pa z dvema takima modema, recimo med kolegi smo si poširali datoteke lahko z njimi. Igre, v katerih se premikaš po neki navidezni pokrajini in rešuješ nek problem, iščeš zaklad, so med najstarejšimi igrami, ker niso zahtevale kakšne posebne strojne opreme. Take igre so bile na mainframe računalnikih, na bom rekel, običajnih teleprinterskih terminalih, kjer se not nekaj vtipkal, pa si dobil nekaj nazaj. Cilj igre je bilo prešvercati računalnik v Jugoslavijo. Ne? In potem si se moral ukvarjati s celim kupom folklornih stvari. Mi da sva ogromno najinih srednješolskih domislic in od tega unesla noter, pa nove so še nastajale ob tem in vse to s ciljem narediti igro bolj zanimivo, pa tudi, kot se je potem izkazalo v dosti primerih, igralcem za granit življenje. Ne? Jaz mislim, da če se mi dva zdaj kot avtorja skupaj spravila, pa jo v enem mesecu tudi slučajno ne rešila. Ne? Je bilo kar trtorek za rešovati. Verjetno se nama je zdelo še celo zelo logično, da ne vem, narediš to, izkoplješ od tam, postavaš tja. Potem, ko govoriš z ljudmi, marsikdo me ima še zdaj v želodcu, ne, ker zakaj je bilo pa to tako komplicirano. Hecen se nama je zdel napisati, da je rešitev za en problem, ki je bil v igrci, da je pa napisan nekje s flomastrom na kiosku na tlele pr Figovcu. Ne.
In so ljudje, mislim, da so to tako napisala kot hec, ne? Ampak so ljudje, meni jih je več rekli, da so dejansko hodilke in pregledali cel kiosk od zgore do spodaj, ki je bilo kaj napisan in sorry, niso tega našli, ne? Ampak so potem se drgač znašli in igro končali. Družine so skupaj sedele in so skupaj tuhtali, ne, ni bil vsak na svoji tablici v svoji sobi, ne, ampak so skupaj za tistim edinim računalnikom tuhtali, kako pa zdaj naprej, ne, kako bomo pa prišli do konca. In jaz sem zelo vesel, ne, da se je izkazalo, da se da priti do konca. Pri Kontrabantu 2 je pa se je pa že začela bolj delitev dela. Ne? Tehnološko je bil bolj zahteven, se pravi, treba je bilo dodati slike, kar v tem urejevalniku sploh ni bilo predvideno, narediti nove fonte in te stvari je naredil Žiga. Ne? Kontrabant 2 na istem računalniku, se pravi 48K, še z enimi, ne vem, 40-50 celozaslonskimi slikami, v pomnilniku, ki je velik za 150 tweetov. Za 150 tweetov. Ne. To se pravi, da takrat smo tudi, bom rekel, bistveno bolje spoznavali, kako programirati. Druga stvar je bilo pa pol vse to napisati pa narisati slikce, pa vse te slikce potem ne samo narisati na papir, ampak jih prenesti v računalnik. In tukaj je bila srečna okoličina to, da sem jaz odhajal na lokacijo, kjer je bilo časa neskončno, to je v vojsko. Uspel sem si urediti, da sem imel tam računalnik, potem sem bil pa obkrožen z par arhitekti pa akademskimi slikarji, ki so risali slikce. Jaz sem jih potem prenašal na računalnik za rime, ki smo, to je bilo spet ena stvar, pa dajmo napisati v rimah, sem jih pa napisal dosti jaz, pri dostih je pa moja babica pomagala in to dopisovanje preko, prav, vojak piše domov in piše, babi, zdaj pa mi smo pa tam bi rad povedal to pa to, kako bi, kaj bi pa ti kaj napisala in je pa šlo pismo od babice in je šlo direktno noter v Kontrabant 2. Ne. S Kontrabantom 1 nismo nič zaslužili, s Kontrabantom 2 pa sploh nismo nič zaslužili, ne, v tem je bila razlika. Ampak te, ki so škatlice delali pa kasete snemali in tako naprej, ta del je... Celotna ta mikroračunalniška zgodba konec 80-ih let je bila, kot sem rekel, ena velika zgodba o državljanski nepokorščini. Mi smo pač tampon cona med vzhodom in zahodom, ampak bilo nam je nekako jasno, seveda, kaj Zahod s svojim potrošništvom, z razvojem tehnologije in tako naprej ponuja. Po drugi strani smo pa bili na neki način nedolžni. Res nismo imeli preveč polnih riti, ampak smo se morali potruditi, se kaj naučiti, kaj narediti, sami usvojiti in tako naprej. In to nas je na nek način osrečeval, ne? So bili pa časi, ko so se obzorja odpirala. V tehnološkem smislu še toliko bolj, kot na raznih drugih sferah. In smo imeli občutek, da je tako rekoč nekaj zelo lepega in pomembnega in zanimivega pred nami. Dost več optimizma je bilo, ne? In tudi ta tehnologija je bila del tega napredka, ne, ki smo se ga šli. Najbolj se spomnim brez skrbnosti, ki je pa seveda tudi, je treba razumeti, ne, da sem bil mlad, ne, da je tudi neke vrste hrapenenje po mladosti to. Zdaj, ne znam tega ločiti. Zdaj pa vem,
kaj so to kompjuteri, kako kompjuter deluje. Yeah.